pa v vrsti težav na gredi pa je Evgenija Kuznecova iz Bolgarije pokazala, da se lahko sestavo izvede tudi brez paca oziroma večjih težav z ravnotežjem. Težka prvina za žensko športno gimnastiko in sicer razovka v upori spredaj raznožno v svoji sestavi na gredi mora dekleta pokazati nekaj akrobatskih serij naprej, potem nekaj povezav ritmičnih, koreografskih prvin in en obrat okoli vzdolžne osi. Evgeniji je to najbolje uspelo, kako tudi ne. Bila je leta 1998 evropska prvakinja na tem orodju, takrat še v dresu ruske reprezentance. Tekmovala je tudi na olimpijskih igrah leta 1996 v Atlanti. Bila je pa tudi članica ruske državne reprezentance v letih 1997 in 1999, ko je ruska reprezentanca vsakič osvojila srebrno medaljo. Zato svojo sestavo je imela izhodiščno oceno 9,80, je prejela oceno 9,175 in osvojila prvo mesto. Tu pa zelo težka kombinacija, premet nazaj z enim obratom, povezano v skok z enim obratom in potem še premet nazaj z enim obratom v set spredaj. No, tu pa zaključek, dvojni sklonjeni salto nazaj.